Umetna inteligenca v Sloveniji. Kako slovenska podjetja uporabljajo, nadgrajujejo in implementirajo umetno inteligenco in vse ostalo o umetni inteligenci. Umetna inteligenca v Sloveniji, pogovori o tem, kako slovenska podjetja uporabljajo, pripravljajo in kakšna orodja se delajo z umetno inteligenco. Moje ime je Peter in bom kot vedno vodil tale pogovor. Današnji intervju je 18. v vrsti intervjujev, ki jih delamo s slovenskimi podjetji, zato se vam zagotovo splača iti pogledati nazaj. Poslušati intervjuje z A1, Večerom, GLS-om in še veliko drugih slovenskih podjetij, ki so si ali naredili neka svoja orodja, ali pa so na napredne načine začeli uporabljati ChatGPT, Copilot ali pa neka druga orodja. Danes sem izjemno vesel, da je z mano Jure Peternelj. Jure, živijo. Živijo. Jure, ti si Regional Executive Director, kako to prevajamo? Regionalni izvršni direktor na Dormeo Home. Ja, tako. Verjetno Dormeja ne rabimo predstavljati Slovencem in Slovenkam, ker ga ima vsakdo že v spalnici. Ti si pa že skoraj 14 let skupaj na Dormeo. Malo razložiš, lahko seveda na kratko predstaviš Dormeo, še bolj nas pa zanima, kaj počne Regional Executive Director oziroma kaj ti tam počneš. Živijo, Peter, hvala za povabilo. Ja, Dormeo kot blagovna znamka obstaja še več kot 14 let, kakor sem jaz tukaj. Vmes je blagovna znamka, rečemo temu, šla čez neka okolja, kjer se je pač spreminjala in tudi spadala pod različne podjetja. Trenutno smo Dormeo postavili kot lastno in samostojno blagovno znamko in tudi podjetje funkcionira z upravljanjem samo te blagovne znamke. Regional Executive Director, funkcija, ki pač nekako pokriva poslovanje podjetja v določenem delu sveta. V mojem primeru je to pač bila trga Češke in Slovaške. V bistvu pa smo kot podjetje ratali zelo fleksibilni, kar se tiče pozicij oziroma odgovornosti, kar pomeni, da dejansko to, kar bova danes govorila, ni direktna odgovornost, ki jo imam recimo v tem nazivu, no, ali pa tako, ampak dejansko vsak, ne samo iz managementa, iz v bistvu vseh plasti podjetja zagrablja tudi AI in v določenih projektih sem pač vzel tudi vlogo, da ali vodim, koordiniram te projekte in je to v bistvu funkcija, ki ni v nazivu, ampak je nekako si upravljamo poleg tega. Potem nimate posebnega človeka zaposlenega, nimate Chief AI Officerja, ki bi bdel nad vsem tem? Ne, nimamo Chief AI-ja, nimamo AI leada, nimamo osebe, ki bi bila odgovorna za implementacijo ali pa eksekucijo tega. Nekako se je v bistvu vse skupaj naravno prevzelo, oziroma moram reči, da je tukaj zelo, zelo pomemben ta top-down pristop. Ali se bo vrhni management ukvarjal s tem, ali bo to postal del pogovorov na dnevnem nivoju, ali bo ta pritisk na učinkovitost dejansko spodbudil uporabo AI-ja, ki vsaj v našem primeru se je prvo začel z tega vidika. A ne želimo si biti podjetje kot vsi ostali čim bolj učinkoviti in AI se je začel uporabljati na področjih, kjer lahko to najbolj izkoristimo. In tako, kot sem rekel, zakaj jaz, ki sem bil v funkciji nekega regionalnega direktorja, prevzemam te projekte, ker pač enostavno se je pokazala potreba po učinkovitosti iz prakse. In tako se dogaja na vseh nivojih in ko smo razmišljali tudi o tem, ali bi to recimo formalizirali skozi neko organizacijsko shemo, da je nekdo odgovoren za to, niti ne vidimo dosti smisla, ker potem se odgovornost prelaga na en kot, medtem ko tukaj dejansko je deljena odgovornost, da pač AI uporabimo povsod, kjer se le da. Potem ste k implementaciji te neke individualne rabe umetne inteligence bolj pristopili v smislu, ljudje se bodo oglasili, torej ljudje imajo svoje cilje in ko se bodo oglasili, da rabijo neka orodja in bomo to omogočili, ali ste tukaj vseeno bili bolj strukturirani v smislu, to so orodja, ki naj se uporabljajo, tukaj so izobraževanja, tukaj so opolnomočenja in tako naprej. Katero izmed teh dveh poti ste izbrali?
V bistvu oboje malo hkrati, se pravi, neka osnovna orodja smo zagotovili, Copilot je pač z premium licencami bil deployen na ljudi, ki smo jih prepoznali, da jih bodo uporabljali. Tako da, kako smo prepoznali te ljudi, je šlo pa tako, kot si rekel, se pravi, čez oddelke, čez trge smo spraševali, kje so te neki early adopterji AI-ja, kje so tisti, ki so že uporabljali do neke mere, ponavadi na svojih lastnih akauntih in tako naprej. In mi smo začeli zagotavljati pač tudi prvim orodja, ker smo pač v Microsoft okolju se začeli s Copilotom. Moram pa reči, da trenutno imamo poleg Copilota tudi corporate, pač ChatGPT in vedno več Clauda, ker se spet za različne namene izkazuje, da so določene platforme boljše in ali drugačne, ali pa predvsem bolj intuitivne in prepletamo ta orodja. Se pa ta mreža ljudi, ki ima licence, širi, in trenutno, če je šlo iz teh early adapterjev, trenutno moram reči, da velika večina ljudi ima vsaj enega izmed 3 orodij, oziroma vsakemu, ki že ga potrebuje, omogočamo dostop do tega. Ok. A imajo ljudje, imate cilje postavljene, ne vem, 17 promptov moraš dati vsak dan ChatGPT-ju, ali to nadzorujete, spodbujate? So tu kakšne politike, ki to pomagajo ljudem? Ne, do te mere nikoli nismo formalizirali. Dejansko spet, ker izhajamo iz, ne kot da je to projekt, ampak to je pač potreba. In z željo po učinkovitosti, s tem, da pač želiš narediti čim več outputa za čim manj inputa, dejansko samo od sebe razvijaš to področje. Je pa res, da je treba potem ta pritisk na učinkovitost konstantno izvajati. Da vsako odločitev, ki jo sprejmeš, se je treba vprašati, ali bi jo lahko naredil bolj učinkovito. In tukaj res pokrivaš stvari o tem, da postaja že overwhelming, da vsako stvar, ki jo narediš, bi se lahko vprašal, ampak morda bi pa lahko uporabil en AI tool za to. In pol ne moreš pa vsega. In tukaj je ta prioritizacija, na katere projekte se boš lotil, spet malo izhaja iz tega, kjer vidimo največ izzivov, ali pa kjer so največji stroški, ker so, ne vem, zelo delovno intenzivni procesi, tam, kjer so zelo časovno intenzivni procesi, tam, kjer vidimo, da je AI good enough, neka bližnica napram temu, kar smo bili tradicionalno navajeni delati. In s časoma, zdaj pač kolikor časa že AI obstaja, se je izkazalo, da par področji je tistih, kjer mi kot podjetje vidimo, ok, dajmo to zasledovati, zato ker na teh stebrih bomo dosegli to največjo učinkovitost. Ni pa šans, da pokriješ vse, kar bi lahko danes delal. In tukaj je tudi izziv, da si toliko zbombardiran z AI novostmi, z novicami, z implementacijami drugih podjetij, da enostavno je težko slediti vsemu in ta konsens, na čemu bomo delali, mora pač nastati. Neformalno, formalno, kakorkoli. In eno izmed teh področji, ki ste jih identificirali, da je umetna inteligenca že good enough, je zagotovo produkcija marketinških materialov. Kot podjetje, ki je prisotno na velikem številu trgov, online in offline, sta oba zelo pomembna. Nam lahko malo poveš o tem, na kakšen način ste k temu pristopili, kakšne so tukaj, kako vam te stvari delujejo, pa mogoče kakšne so tu neke omejitve, ki ste jih pa vseeno, na katere ste vseeno naleteli? Ja, produkcija materialov, še posebej za recimo oglaševalsko intenzivno podjetje, kot smo mi, kjer je velik del nekih marketinških budžetov namenjen za samo oglaševanje in produkcijo teh materialov, je bila ena izmed prvih področji. Zdaj, to se je tudi kot orodja razvijalo malo samo od sebe, če je šlo prvo iz nekih pomočnikov pri produkciji materialov, ki so bili znotraj softverjev, ki so bili na voljo, do tega, da se je pač to začel promptati, spet prvo z eksternimi partnerji, potem interno. Zdaj, pri nas se je nekako izkazalo, da odvisno je kje bo ta material uporabljen. Za nekatere, kako rečemo temu, hitre vsebine, fast content v social media vsebinah je velikokrat dovolj, da se to sproducira na zelo, bom rekel,
osnovnem internem nivoju. V tem, ko gremo v medije, kjer bo vse en doseg bistveno večji, kjer bomo tudi investirali veliko več, želimo tudi malo kvaliteto spremeniti. Je pa stvar taka, da se izkazuje, da je da se razvoj in produkcija materialov tako hitro dogaja in konkurenca na trgu poteka, da se v mesecih spreminjajo cene tega. Se pravi, eno je, če iščeš eksterne partnerje za produkcijo materialov, drugo je, kako hitro se lahko ljudje noter naučijo producirati to same, kako dobra orodja nastajajo. In dejansko danes krčimo tradicionalno produkcijo, oziroma se res vprašamo, kdaj moramo iti na teren snemati, oziroma kdaj je lahko nekaj posneto, sproducirano z AI-jem. Praksa bo pa tudi pokazala, kako so ljudje dojemljivi do tega. Se pravi, spet različna orodja različno dojemajo AI vsebine v nekem Facebook advertisingu, bo veliko krat preferirana, zato ker je drugačna, jo bojo algoritmi zagrabali, jo bojo porivali naprej. V nekem TV tradicionalnem so ljudje občutljivejši, recimo, do tega, da bodo videli, da je pa nekaj AI drugače. Spet vprašanje je, a to, da so občutljivi, da opazijo, je tudi problem. Videli smo primere, ko se je Coca-Cola ogromen reach dobila okoli svoje Christmas kampanje, ki so jo naredili z AI-jem, pa so bile kritike in tako naprej. Konec koncev, a je bistveno vplivala na uspešnost te kampanje, je pa vprašanje. V negativnem smislu, morda celo je bolj pozitivno. Tako da produkcija materialov je definitivno nekaj, kar pač z AI-jem lahko narediš hitreje, učinkoviteje, predvsem pa tudi več. In lahko imaš več možnosti testiranja, več možnosti variacij, več možnosti razvoja naprej, neke scene, ki si jo zamislil, brez da se vrneš na teren in ustvarjaš te stroške. Problem, ki ga imajo podjetja, je zdaj v tem, da seveda podjetja imajo neke marketinške agencije ali pa kreativne agencije ali pa produkcijske agencije, za katere pač verjamejo, da jim dobro delajo stvari, pa jim v resnici je malo lahko vseeno, saj AI je že v nekem delu zagotovo v vsako stvar vključen. A je odgovor tradicionalno agencijo prepričati s tem, da uporabljajo umetno inteligenco, a je odgovor iti poiskati drugo agencijo, pa pač odpustiti pravo agencijo? Kje je tu? A veš, ker problem je vedno v tem, a mi zdaj agencija sploh pove, da uporablja umetno inteligenco, a bo zaradi tega mi znižala stroške, a mi bo zaradi tega slabše? Vse ta vprašanja. Vi ste izgleda šli kar malo nove stvari ljudi iskati, Mislim, moraš vedeti, da mi nismo, ne delamo morda tradicionalno z zunanjimi agencijami, ampak imamo interno agencijo. Tako da je bilo to mogoče, to vprašanje ni bilo toliko relevantno, ker smo se sami odločili. Se pravi, želiti poskušati, seveda rabiš tudi ta buy-in ljudi, ki so v agenciji. Zakaj ne daješ na tehtnico nekaj tradicionalno sproduciranega napram nekaj z AI-jem? In tukaj je seveda pogovor potreben, treba je pogledati predvsem rezultate tega, učinkovitost tega. Ni tako, da smo tudi mi kar zdaj skočili takoj na ta vlak, pa rekli, to je pa to. Kot sem rekel, različni nameni zahtevajo različne produkcije še, in različen trud, da to narediš. Tako da pri nas večino produkcijskih materialov, veliko večino naredimo interno, kar se dogaja eksterno, pa seveda ta pogovor je relevanten in so cene produkcije različne. Ne samo, če govorimo o neki tradicionalni produkciji napram AI, ampak že znotraj AI produkcijskih hiš imaš od do, se pravi produkcijske hiše, ki lahko zapravijo enako za nek marketinški spot kot tradicionalno, ker se pač AI lotijo na drugačen način kot nekdo, ki boš dobil cold calling message na LinkedInu, da ti naredi za 2000 evrov 1000 spotov na mesec, ker je pač to enostavno zverziral. Mislim, to je konkreten primer in smo dobili pač pič tega, da pač lahko naredi, pač možen je sproducirati 2000, zakaj ne, pač prompta do onemoglosti in boš dobival tudi do onemoglosti materialov za zelo pocen, spet pravim, kakšen je pa namen teh 1000 spotov, ki jih boš dobil, pač odvisno, a se pa odloča za kaj takega. Kako se ti pa zdi, ko spremljaš konkurenco, da
konkurenca po drugih, predvsem ti si rekel, ne, Češka pa Slovaška sta tvoja trga. Koliko tam srečuješ nekih vsebin, za katere bi rekel, da so narejene z umetno inteligenco, pa oziroma koliko druga podjetja s tem delajo? Pa jaz mislim, da je še zelo očitno vsakmu, ki nekako spremlja medije, da je tega veliko več. Veliko več, da je vedno več in bi se potrditi, da je morda tega več, kot je neke klasične produkcije že v razmerju. Predvsem spet različne stopnje AI-ja, nekih polnih spotov narejenih, mogoče še ni toliko, zato ker je vse tle neki stroško znanja in efforta še vedno potrebno, ampak kreativ in tazga je pač ogromno. A ne? In mislim, da smo tudi ljudje ratali že malo, vsaj sam sebe vidim, tudi v bistvu dosto vseeno mi je, ne? Nisem niti več toliko pozoren, je to zdaj neka klasična produkcija ali AI, dokler je sporočilo na mesto, ne, problem je seveda z vsem izmišljenim, ne? Ker ko pač presega to neki ali pa zavajajoče vsebine, ampak dokler je brief enak za klasično ali pa AI produkcijo, je konec koncev čisto vseeno, vsaj meni kot potrošniku, ampak je sporočilo tisto, ki je pomembno. In mislim, da se večina konkurence tega zaveda in gre v to smer. Se strinjam. Ok, pa če zdaj malo postivaš marketinške materiale ob strani, kaj je AI simulator spanja? Tukaj je zdaj malo širša zgodba, mogoče potrebna, oziroma razumevanje konteksta. V industriji, kjer smo, je tradicionalno bilo potrebno ogromno enega prostora za prodajo ležišč. To pomeni, da je klasičen prostor, trgovina, salon zahtevala 300-400 kvadratov, zato da so lahko predstavili vsa ležišča. V situaciji, kjer smo v ekonomiji, kjer smo prostor v vsakem nakupovalnem središču, v lastni trgovini postaja ekstremno drag, zato ker ta prostor zahteva najemnino, zahteva stroške, da ga upravljaš in zahteva ljudi, ki so tam zato, da lahko ta prostor predstaviš strankam. In v podjetju smo se tega že kar zgodaj zavedali in prišlo je do ene inovacije, ki imenujemo simulator spanja. Simulator spanja pa namreč omogoča, da lahko samo na dimenziji enega ležišča, torej praktično 2 kvadratnih metrih, poskusiš 100.000 različnih ležišč, ker vsakih 10 cm tega ležišča lahko na mestu prilagodimo s pomočjo tehnologije, ki je razvita. Zdaj, kako tle AI nastopa noter? Bistvo tega je bilo, da pač jaz, prvič kot stranka, mi ni treba obiskati salona, ki ima 30 ležišč razstavljenih in poleg tega še 5 konkurentov in je to vrata 150 ležišč, ker je to bila ena izmed največjih barier pri nakupu tega izdelka. Po nekih ocenah je to najtežji potrošniški izdelek za kupiti v življenju, zato ker ga kupuješ toliko redko, zato ker o njemu ne veš popolnoma nič in zato ker je poln enih pojmov, ki jih ne znaš interpretirati, zato ker se dejansko s tem izdelkom ne ukvarjaš, razen takrat, ko je treba. In želeli smo rešiti eno veliko potrošniško bariero s tem, da zdaj lahko na enem mestu enostavno probavaš in dobiš tisto, kar je tebi všeč. AI nam je bil pa ključen zato, ker vseeno imamo 25 let izkušenj prodaje ležišč in s temi podatki, ki smo jih nabrali skozi prodaje ležišč, lahko predvidimo, kaj bo posamezniku najboljš na podlagi nekih osnovnih parametrov. Se pravi, če govoriva o osebi, je to neke telesne značilnosti, višina, teža, potem so pa neke spalne preference, kar pomeni položaj spanja, težave pri spanju, kakšne bolečine. In s podlage teh parih ključnih podatkov mi lahko uporabimo zdaj AI procesiranje velike mase podatkov, da naredimo algoritem, ki bo pod tabo konfiguriral ležišče, za katerega mislimo, da bi znal biti tebi všeč. Seveda je vsaka oseba subjektivna, si bo lahko to spremenila na licu mesta s pomočjo appa in tablice in želja je, da probamo čim bolj podatke uporabiti, zato da strankam pomagamo razumeti, kaj bi bilo za njih primerno. Tako da AI kot tak je nam dejansko pomagal rešiti ogromen poslovni problem tega, da hočemo delati drugače v distribuciji ležišč, poleg tega pa pač rešimo tudi velik problem strank,
ker jim olajšamo to dosti zoprno odločitev, ki pa je v bistvu zelo pomembna, ne? Ker, kot veste, spimo tretjino življenja in je to izdelek, v katerega ponavadi namenimo premalo časa, premalo raziskave, oziroma ga tudi pretežko razumemo, da bi izbrali najboljše. Okay. Super. Seveda pa kot podjetje, ki ste na najrazličnejših trgih, umetno inteligenco pogosto uporabljate ravno za to sposobnost prevajanja, tolmačenja in vsega ostalega. Nam lahko še o tem kaj poveš? Ja, v bistvu umetno inteligenco smo začeli močno uporabljati predvsem z dveh vidikov. Eno je, da kot organizacija smo dosti kompleksni zaradi geografske razpršenosti. Se pravi, imamo 10 trgov, v katerih operiramo, imamo lokalne pisarne in v vsakem trgu imamo število trgovin, ki je. Se pravi, če bi pogledal našo razpršenost ljudi znotraj organizacije, je gromozanska. In v preteklosti tradicionalno je bila za komunikacijo potrebna hierarhija. Se pravi, če se je želel CEO pogovarjati, dobiti informacijo s trgovine v Bukarešti, je rabil vprašati nekoga, ta je mogel nekoga, ta je mogel nekoga, ta je nekoga, zato da se je pač sporočilo čez neke korake preneslo. In to, kot sem na začetku rekel, je povzročalo neučinkovitosti. In kar smo mi želeli rešiti, je, da s pomočjo AI-ja preskočimo te korake in lahko ustvarjamo direktno komunikacijo. In kar imamo danes, je direktna komunikacija našega frontlina, se pravi, kot sem dal primer, prodajalka iz trgovine, mi bo vsak dan povedala našemu founderju, kakšen je bo dan v trgovini. To bo naredila skozi različna orodja, bomo imeli lahko Teams skupino, kjer bo to napisala, bomo uporabljali Copilot, zato da bo maso informacij, ki jih ta skupina dobiva, sprocesiral, bo dal ven lahko executive summary in bo lahko po drugi strani nazaj, zdaj recimo CEO ali nekdo, naslednji dan komuniciral s to trgovino, z tretjim orodjem, ki bo prevajala njegov glas, lahko z neko v tekstovni obliki ali pa z živo sinhronizacijo. In glih ta zadnji korak nam zdaj omogoča, da dejansko lahko izvajamo tako podajanje feedbackov, tako treninge ljudi, prejemanje feedbackov z direktno komunikacijo in močno izboljšujemo učinkovitost tega celega procesa komunikacije v taki razdrobljeni organizaciji. Kako pa zaposleni reagirajo na to, da zdaj slovenski direktor z nekim virtualnim glasom v poljščini komunicira in daje direktna navodila, bolj iz tehničnega vidika, vse zagotovo so navodila super, ampak... Pa jaz moram reči, da tako, kot sem prej rekel za tretiranje AI glasov, pa to za prvo sekundo si začuden, to drugo pa pač je pomembno sporočilo in ne oblika ali pa zvok. Jaz sem prejšnji teden delal izobraževanje za simulator spanja s slovaškimi prodajalkami, kjer sem imel na klicu 10 ljudi iz 5 slovaških mest in one mi ne poznajo, ne vejo, da to niti ni moj pravi glas, one so slišale Jureta, ki je pač govoril slovaško. Orodja so prišla toliko napredna, da ni bilo niti nekih lapsusov, seveda vnaprej poveš, uporabljam tool, če bom kakšna beseda napačna, se me opravičite, me ustavite, če bo nerazumljivo, ampak na koncu bo važen pogovor. Mi smo spravili v 1 uro direkten pogovor, ki bi drugače pač moral iti čez nekoga, bi moral to čez en korak, nekdo prej slišati, bi se izgubljala sporočila, bistvo, tako pa je pač to lahko precej olajšano. Tukaj ste šli razvijati svoje orodja, ne uporabljate nekih translatorjev v Teamsih. Če te prav razumem, to samo zaradi tega, ker ste bili prehitri. Pač ne vem, recimo Teamsi to omogočajo, ampak ne v vseh jezikih. Vi ste to zrihtali si za sebe, zato da je bilo takrat, ko ste to rabili in v prihodnosti se lahko predstavite, če bo to delalo dobro, bo cenejše ali pa nekaj drugega. Ja, točno to. Teamsi pač imajo še vedno omejitev, da določeni jeziki niso pokriti, sploh v centralni in vzhodni Evropi.
po drugi strani smo iskali zunanje rešitve, ki so bile tudi ekstremno drage, in tle se je spet ta situacija na trgu začela dogajati. Da, ko sem prvi mesec gledal, je bilo strošek minute simultanega AI prevajanja, ne bom se spomnil, ampak gromozansko drag, ker so se orodja razvila za namen diplomatskih srečanj, kjer so rabili to delati v živo. V roku 3 mesecev se je našlo podjetje, ki je povsem poenostavil flow in je ratal to strošek, ki je povsem sprejemljiv za namen, tako kot sem ga omenil. Bom naredil trening z 10 trgovinami, bom zapravil za to nekaj evrov, ampak niti približno ni to. Je to manjši strošek, kot pa neučinkovitost, ker sem rekel, da mora biti pa zdaj to predtem 5 ljudi zbrifiranih in teh 5 bo šlo v trgovine in to predale. Ja, lih to je, se to tudi prej mogoče samo omenil, to je ta težava, potem pogruntati, ali se je od prejšnjega meseca, ko smo gledali, pa to ni šlo, že to spremenilo, da pa v tem mesecu pa je. Kar izvoli. To sem hotel samo dodati, da moraš prepoznati stvari, ki jih želiš rešiti. To je bila ena stvar, ki smo jo mi želeli rešiti. To je bilo jasno in okoli tega iščeš rešitve. In dejstvo je, da prvi mesec ni bilo rešitve, drugi mesec je pa bila. Mogoče bi bila šele 8. mesec. Ampak če je to kot nek tvoj fokus, da želim zboljšati učinkovitost komuniciranja, podajanja feedbackov in to naprej, potem pač okoli tega gradiš. Ja, ok. Ena izmed takih stvari so seveda tudi call centri, podjetja kot so vaša, so seveda znana po uporabi velike količine call centrov. Ne vem, kaj sem zdaj hotel povedati s tem. No, pač seveda ste zelo aktivni v inbound in outbound komunikaciji, dajmo tako reči. In ravno voice agenti so v zadnjem času prišli iz tega, ok, mogoče je to uporabno na ta nivo, da je to zdaj pač dela in da se skoraj da ne rabimo več o tem pogovarjati. Kako ste vi to implementirali? Ja, pač dejstvo je, da call centri predstavljajo za nas velik del poslovanja, tako kot na prihodkovni, kot na stroškovni strani. In bi bilo eno izmed unih področij, kjer smo začeli raziskovati učinkovitosti okoli tega. Orodja na trgu so se začela pojavljati, ki, kot ste imeli prejšnje goste z različnih podjetij, so skočili na to in tudi mi smo želeli najti način, ki bi deloval za nas. Tukaj spet je bilo vprašanje med nekimi orodji, med nekim lastnim razvojem, med neko kombinacijo tega in za nas se je izkazalo, da je bilo bolj pomembno, da smo sodelovali z nekom, ki je imel znanje iz industrije, kot pa iz znanja iz tehnologije. Zato, ker prepričan sem, da bo tehnologija za AI, za call centre postala nek standard oziroma se bo to začelo uporabljati povsod. Vprašanje je, kako hitro in kdo bo prej, kdo bo malo kasneje. Ampak vsebina, ki se pa uporablja v teh klicnih centrih ali pa agenti, ki so zgenerirani, je pa ključna za to, da so te tehnologije učinkovite. In za nas recimo je bilo pomembno, da najdemo partnerja, ki pozna industrijo, tip pogovorov, je predvsem drugačen kot na GLS-u, nek inbound, ki bo klical, a mi poveš, kje je moj paket. Nas pogovori, kot sem rekel, prodaja ležiščev je težka, je izdelek, ki ga ljudje ne poznajo, je način predstavitve specifičen, je ta baza znanja predvsem bolj kompleksna, jo težko standardiziraš, formaliziraš v neke tabele, ki bi jo potem ti AI agenti brali, ampak je predvsem bolj kvalitativna. In največji learning curve je čez to vsebinski del. Tehnični seveda mora piti vodo, kar pomeni, da AI agent mora biti odziven, da morajo klici biti jasni, da mora rešitev podati, ko je treba in tako naprej, ampak vsebina je pa tista, ki potem naredi razliko med nekim customer serviceom, ki je lahko dosti standardiziran, in pa med tem, da lahko začneš ustvarjati dodano vrednost, prodajo, nekaj, kar je bilo prej res potrebno, pa še vedno je do neke mere s človeškim faktorjem reševati. Ko si omenil prejšnje goste, ko smo imeli recimo na T2, je ravno zaradi tega verjetno to
stvar, pa tudi na A1 recimo prevzel customer support in sploh ne AI oddelek. Ne? A je tudi pri vas customer support tisti, ki vodi te, ali pa recimo tudi mogoče sales tisti, ki to vodi? Ja, jaz mislim, da, kot sem rekel, pri nas je stvar zelo projektno vodena, kar pomeni, da nimamo oddelka za AI implementacijo in tudi pri nas je postala potreba, postal je signal, dajmo probati tega. In to vodimo ljudje iz 4 različnih oddelkov. Se pravi, imamo customer care, imamo prodajo, imamo pač nek vodstven vidik, ki sploh nima veze s tehnično implementacijo, imamo lokalno operativo, ki pač mora te stvari sprocesirati, testirati, dajati feedback. Tako da za nas je bila želja projekt, to želimo narediti, nabrali smo ljudi, ki pač mislimo, da lahko doprinesejo k temu in potem jih vrgli v to, da to pač se izvede. Tako da jaz mislim, da tukaj je pravilnejši pristop, oziroma vsaj za nas je bolj deloval, da najdemo problem, ki ga želimo rešiti, najdemo ljudi, ki jih bomo pač angažirali za ta projekt, pa to delamo čez funkcije. Mislim, da tudi moderna organizacija ne preživi več v silosih in tudi pri nas se pokazali, da se te silosi podirajo, oziroma da se neko projektno vodenje predvsem bolj učinkovito izkaže. A je prodajna skripta, ki jo ima AI, drugačna od prodajne skripte, ki jo ima človek? Ja, do neke mere. Do neke mere je pa izhaja iz istega. Se pravi, če ti želiš naučiti AI prodajno skripto, startaš z skripto, ki jo uporablja človek. Potem pa pač prihaja ta learning curve. Zato, ker človek ima možnost neke reakcije, se pravi, se zgodi nekaj sredi klica, bo vedno najdel način, da odreagira. AI pravi, ni nujno, ampak reakcija se bo zgodila. Če AI agenta ne naučiš vseh možnih scenarijev reakcije, se bo zatekal k tistemu, kar ima pač nek default in tam se začnejo pojavljati potem problemi. Tako da za nas smo nekako znanja, baze, pogovorov je veliko, to smo uporabljali za nekaj izhodišča, ampak potem je pa ta fine tuning vsebinski AI agenta je pa pač drugačen postopek kot učenje novega agenta v klicnem centru, povsem drugačen, ker se ljudje drugače odzivajo. A lahko govorimo o kakih številkah, koliko procentov ljudi vrže dol, ko mu rečemo, da kliče AI agent, ali pa koliko procentov raje kupi kot pri človeškemu agentu? Ne moram še deliti nekih konkretnih številk, niti ni še dovolj teh benchmarkov narejenih. Sta pa tle 2 vidika. Eno je, ali ljudje morajo vedeti, da govorijo z agentom, ker pač to zahteva zakonodaja in to tudi vedno zagotovimo. Po drugi strani pa ljudje tudi, tako kot sem rekel prej, po prvi sekundi pozabijo, če je agent dobro narejen. Tako da rezultat tega, a je klic uspešen, niti ni nujno povezan s tem, kaj je bil kanal komuniciranja. Tako da to je naša želja v bistvu, no? Da naredimo, da je uspešnost nekega klica ali pa pogovora povezana s drugimi vidiki, ne pa s tem, a smo uporabili AI ali ne, ker potem smo to v bistvu izločili ta faktor in tukaj lahko potem nastanejo učinkovitosti. Ne? To se mi zdi, da so zdaj marsikateri temi, o kateri so se pogovarjali, so na koncu prišli od tega, da se vseeno v resnici ali AI ali je human made, karkoli že to pomeni. Če je dober dela, če ni dober, ne dela. Ena izmed novosti, ki jo tudi uporabljamo v povezavi z AI, je tudi uporaba robotov v trgovinah. Se pravi, če s predpostavko, da imamo AI agenta, ki je sposoben dobrega komuniciranja, ali je res pomembna oblika, ki mi prenaša sporočilo. In kar se prvi testi kažejo, je, da ljudem konec koncev včasih je prijetneje govoriti z robotom kot z osebo. Zakaj v McDonald'su greš na avtomat za naročanje, ne za šalter, kljub temu, da šalter nima nobene gužve več. Zato, ker bi rajš poklikal. In tudi tukaj se kaže, da ljudem je na koncu važno, a dobijo tisto, kar so želeli, na način, ki je za njih najbolj prijeten. Če se pogovarjamo o prodaji ležišč, bi se 10 let nazaj ali pa 15 let nazaj, vse v našem primeru, ko smo začeli s prodajo ležišč, ki so bila pakirana vakuumsko v škatlah, zdela to norost. Pa kdo bi kupil ležišče preko telefona, televizije ali pa interneta? Seveda moraš to
probati v živo in boš naložil v svoj ogromen kombi in peljal domov. Ne? In potem se je izkazalo, da smo 15 let pred Kasperjem, ki je pionir tega v Ameriki, mi že naredili Berry in a Box, ki so oni komunicirali 15 let kasneje. Se pravi, ljudem smo zagotovili, da bo ležišče kvalitetno in so na način, ki so ga kupili, jim je bil pač dober. Ne? 10 let, 15 let kasneje potem bi se lahko pogovarjali za internet, ali bo res nekdo kupil ležišče preko interneta, če ga želiš probati, pa se je pač na koncu izkazalo, da je velika večina ljudi pripravljena to narediti, tako kot za cel e-com. In tukaj zdaj AI ali človek, nimam nobene težave se pogovarjati z AI-jem, kolikor bo pogovor kvaliteten in bolj učinkovit kot z osebo. In tudi oblika tega AI, ali je to na klicu, ali je to v obliki robota in s tem rešim spet nek nov problem učinkovitosti, mislim, da na koncu ljudi ne bo zmotilo oziroma bo ta adoption še krajši kot prej, ker pač enostavno gre stvar tako hitro in tako razširjena. Ker na eni strani se ljudje bolj navajajo, na drugi strani pa še orodja postajajo boljša in če že nismo tam, bomo zelo kratkem tam. Ne? Ko sem se pogovarjala o tem, kaj vse delate na Dormeju, nič nisi omenil analitike. Zdi se, da je analitika, agenti, ki bi, ne vem, preverjali učinkovitost oglaševanja ali pa spletne strani, to bi vsi imeli. Imate to kaj ali pa zakaj ne? Mogoče nisem omenil, ker je bila to verjetno celo prva stvar, katere smo štartali. Analitika je podatki so za podjetje verjetno največjih assetov, ki jih imamo. In AI nam je omogočil v velikih področjih, da te podatke lahko veliko bolj učinkovito sprocesiramo. Se pravi, področje, kjer se to uporablja, eno je prodajna analitika, ta je logična. Se pravi, zaključki, summary, če imaš dobro urejene podatke v nekem data warehouse, če imaš business analytics postavljen, je zdaj zelo lahek prehod na to, da začnejo orodja analizirati in ti pomagati tudi z zaključki. Drugo, kar je analitika, tako kot sem rekel, kvalitativnih feedbackov ali pa pogovorov. Se pravi, začeli smo analizirati Teams chate ogromnih skupin, sestankov, posnetkov sestankov, kjer nam spet dajo orodja insighte v nekaj, kar bi drugače bilo nemogoče zanalizirati. Ne? Tretje je pa pač tudi ta performance v učinkovitosti spletnih strani, v učinkovitosti oglaševanja, se tako hitro razvija, vsak dan nova orodja, vsak dan dajo tudi oglaševalske platforme, nove možnosti z AI, da pač to je del nekega dnevnega razvoja in uporabe, ki jo pač delamo. Večkrat si že omenil, da uporabljate full teams grupe, skupinske. Ja. To se mi zdi ena taka zanimiva uporaba, ki je mogoče kaj to uporabljate? Zdi se, da imate veliko število zaposlenih na različnih tipovej, zakaj bi jaz ugibal? Ne, mislim, Teams je pač glavno orodje komuniciranja znotraj Microsoft okolja. In ena izmed stvari, ki smo jih naredili, da imamo skupino z vsemi trgovinami, ki jih imamo v sistemu, kar jih je 100, kar pomeni, da je noter lahko, da imamo in vsa pisarna, praktično vsi so v eni skupini, kar je zelo zanimivo. Ne? In v tej skupini ta skupina ima en namen, da dnevno poročamo feedback iz prve bojne linije. Kaj se je danes zgodilo? To. In ker je pač teh informacij veliko, ker poročajo te trgovine hkrati, smo rabili orodje, ki bo to zanaliziral in nam bo dajal tudi iz nekih nestrukturiranih podatkov čim bolj strukturirane zaključke. Se pravi, želeli smo reporting ukiniti in iti iz prve linije učiti, zato da se ne izgubljajo sporočila, da se ne olepšujejo, poslabšujejo, da so čim bolj direktna. Prav, za nas je ključno, da če želimo odreagirati, moramo razumeti, kaj je stranka delala, kako se je počutila, kakšne izzive je imela in to najlažje dobiš, če ti pove ki je govoril stranko, če že ne stranka sama, kaj je pač idealno. Ampak to je zelo zanimivo tudi iz
vidika organizacije podjetja, neko tako idejo, da boš ti zaposlenemu v prvi bojni liniji na Sloveniji, Španiji in Poljski dal možnost komunikacije. Veliko podjetij bi bilo zelo skeptično do takšne odprtosti. Ja. To je stvar kulture, stvar organizacije podjetja. Se pravi, ali želiš, da vsi čim več vejo. Seveda so določene informacije občutljive, določenih informacij ne moreš spustiti v to, ampak feedback iz trgovine je pa realnost za vse. Zato, ker vsak od nas gre lahko v trgovino in posluša pogovore in govori s strankami, ampak enostavno ne moreš, tega časa ni, a ne. Če pa imaš ušesa, ki so tam, je pa pač na nas, da jih pač poslušamo in uporabljamo. Tako da stvar kulture, stvar organizacije in pač predvsem želje, da se učinkovitost tega komuniciranja zboljša. Super, sem ful navdušen. Na to tudi kažem. Zadnja tematika, o kateri sem hotel govoriti, ni čisto neposredno vezana, je pa vseeno. Durmeo je bil seveda v nekem času del Studia Moderna. Studio Moderna je jaz sem bil včasih v agenciji in če si prišel k naročniku, pa je tam sedel nekdo, ki je bil iz Studia Moderna, si rekel, alright, tu bomo pa lahko, ker so to ljudje, ki razumejo stvari. Studio Moderna je bila taka valilnica kadrov in kdorkoli, ki je bil tam na Studio Moderna, si lahko rekel, ok, ta pa res razume iz mojega pogleda internet. Zdaj pa z vsem tem, kar se nam dogaja, se vsi močno sprašujemo, kje so še neke take, še imamo v Sloveniji take valilnice kadrov in kako umetna inteligenca vpliva na valilnice kadrov, ko naenkrat v resnici junior jobov več ni, ne? Ja, dobro vprašanje. Jaz mislim, da je tle glavno vprašanje, kaj je sploh znanje, a ne? A je znanje, včasih je bilo znanje, naučil te bom tehnično zoptimizirati Google kampanje, te bom tehnično naučil postavljati najboljši pristop postavljanju meta kampanje, setov, copyov, testov in tako naprej. Ne? In to znanje izginja. Vse platforme bodo želele čim manj človeških in vplival, vse bolj se prepušča njihovim algoritmom, AI-ju, vse bolj se prepušča neke optimizacije, ki je izven kontrole uporabnikov. Včasih je bilo znanje zgraditi kompleksen page, ne? Danes ga vibe codaš lahko praktično vsak. In to pa še ne pomeni, da znanje izginja, ne? Vprašanje je samo, kaj to znanje zahteva. In znanje zahteva vse bolj nekih razumevanj potrošnikov, razumevanj potreb, razumevanj, kako se svet spreminja, kaj je ljudem še pomembno. In se mi zdi, da se bodo kadri postajali vedno manj tehnični in vedno bolj vsebinski. In v Sloveniji je ogromno podjetij, ki dela dobro vsebinsko znanje. Tako da mene ne skrbi za kader v Sloveniji, ker sem prepričan, da se bo ta migracija dogajala in bo kvečem tega več. Se pravi, ne bo več potrebno podjetij, kjer so neke glave, ki to podeljujejo naprej ena na ena, ampak dejansko bo pač ta tehnično znanje dan vsem in bo predvsem bolj na tem razumevanju treba graditi. To pa pač lahko dela vsak, ne? Ja. A na drugi strani pa verjetno neka taka kultura, o kateri smo prej govorila, ki jo imate na Durmeju, to šeranja znanja informacij na neformalen način, pa v veliki količini, verjetno tudi lahko take stvari tudi dodatno doprinaša, ker gre bolj za neke soft skills, pa neke soft knowledge, ki jih ne moreš zdaj glih tu pa tu poklikaj, ampak jih zbiraš čez čas, čez komunikacijo s sodelavci, sodelavkami in tako naprej. Ja, definitivno. Tudi značilno za naše podjetje ali pa za Studio Moderna prej je vedno bilo, da so se ogromno nekih prehajanj med oddelki dogajali. Jaz sem zamenjal 6 različnih področij v teh 14 letih, ki so si povsem različna. Od marketinga do logistike, do supply chaina, do nekega brand managementa, regionalne funkcije.
In to je kultura, ki pač to dela, se pravi, podeli čim več znanja zaposlenim, potem pa pač daj možnosti, da to se znanje uporabi. In mislim, da z pomočjo tehnologije, z AI, bo glih ta drug del, vsak lahko postane danes veliko več, kot je bilo včasih možno, ker je veliko manj tehničnega znanja potrebnega. Ne rabiš več 3 leta študirati kodiranja, zdaj bojo koderji malo grdo gledali, ampak pač dejansko bo pač to precej lažje, za veliko več ljudi. A potem, ko zaposlujete, a morajo vsi vi opisati znam ChatGPT ali kako pogruntate? Vem, da ni enega odgovora, ampak ne, zdi se mi, kako je zdaj to preverjamo, ali so ljudje takšni, pa kako preverjamo, če so ljudje pozitivni do umetne inteligence ali pa ne. Čeprav verjetno tisti, ki so negativni do umetne inteligence, to sami povejo. Ne? Ja, mislim, da sami povejo. Mislim, da tudi izginja tak vrste kader oziroma ga v pozicijah, kjer jih iščemo, ne dobiš več posameznika, ki bo pa rekel, jaz pa ne maram umetne inteligence, jaz pa mislim, da to ni prav, zato ker je realnost trga dela, da je pač to znanje že potrebno. Ne? Zdaj, koliko je nivo tega znanja, a so to neki uporabniki, ki uporabljajo ChatGPT za privat olajšanje stvari, ali so to nekdo, ki je to že pač ali začel AI orodje uporabljati za poslovno, je seveda drugačno. Ampak spet mislim, da tle da izginja negativna verzija do tega, vsaj z vidika, ali je potrebno ali ne. Ok, super. Veliko stvari so obdelala, zadnje vprašanje na teh intervjujih je vedno, kaj je tisto, s čem se z umetno inteligenco ti ali pa vi trenutno igrate, kaj je tista najbolj zabavna stvar, s katero se ukvarjaš? Z mojega vidika je definitivno projekt robota. To je en projekt, sem ga prej omenil, ki združuje ogromno enih izzivov, izzivov hardvera, izzivov softverja, izzivov AI-ja, izzivov potrošnikov, sprejetje tega in korporacije. Po drugi strani je pa to prihodnost in v izziv tega, da najdemo način, kako izboljšati potrošniško izkušnjo, izboljšati učinkovitost podjetja in predvsem izboljšati vidljivost, distribucijo z orodjem, ki jo imamo, s simulatorjem spanja, da pristopimo tudi k partnerjem, ki do zdaj morda niso pomislili na prodajo ležišč, in to je taka stvar, ki spreminja industrijo in žene naprej. To pomeni, da naslednjič, ko bom šel v Merkur, bom sicer ne našel dobenega trgovca, ampak bom pa našel veliko robotov, ki mi bojo povedali, kje je kakšna stvar, pa mi še celo kaj druga zraven svetovali. A smo že tako daleč? Jaz mislim, da to ni tako daleč. Ko šel v Merkur, boš videl tudi lahko morda drmajo ležišče noter, in si boš lahko med tem, ko boš šel po Šraufen-Ciger pa Novo Žaranco, se spomnil, da tudi morda ne spiš najboljš in boš izkušnjo, ki je včasih trajala 1 mesec raziskovanja in to prenesel v nek vsakdanjik, zato ker bo to tehnologija omogočala in boš to naredil v lokaciji, ki bo tebi na poti, namesto da boš moral si pot prilagoditi temu, kar želiš. To je v bistvu vizija. Komaj čakam. Jure, hvala lepa, da si vzel čas. To je bilo izjemno vsebinsko polno. Teamsi ti že na veliko skačejo, tako da te spustim, da greš na naslednji sestanek. Me že pogrešajo. Hvala lepa, pa se vidimo. Peter, hvala za povabilo. Se vidimo. Umetna inteligenca v Sloveniji. Kako slovenska podjetja uporabljajo, nadgrajujejo in implementirajo umetno inteligenco in vse ostalo o umetni inteligenci.